Jaz sem Robert Roškar, to je kanal Džungla. Polajkaj, naroči se in spremljaj še naprej, to pa je mojih 24 vprašanj. V bistvu, a sem lahko iskren, vsak teden se srečujem z njimi, ko vozim po avtocesti in so vozniki na levem pasu in se ne omaknejo desno in jaz jim blendam in oni se ne omaknejo desno in razmišljam, da bi se zapelil pred njih, jih ustavil in rekel, gospodična, prosim, pejte desno, zato ker to je prehitevalni pas. No in tega pol ne naredim, imam pa to dilemo skozi v glavi. Noben se ni ozval ogorčeno, zabavajo se, smejo se. Je pa res, da je zadnjič nek znan slovenski voditelj pri eni dilemi pa res dolg časa ne vedel, kaj ne naredi, ker je vzel situacijo mogoče malo preveč resno, čeprav bi se moral zafrkavati in smo morali ostaviti eno vprašanje in pol je rekel, Robert, prosim tega pa ne morem odgovoriti. Ne. Ne, jaz bi si včasih celo želel, da bi mi bilo kaj nerodno, ker mi ljudje pravijo, Roškar, ti moraš imeti neke filtre v življenju. Jaz sploh nimam filtrov. Ne, odzivam se. Včasih mi kdo na Instagramu kaj napiše. Zakaj skozi smatraš tvojo mačko? Jaz imam eno rubriko Mačketina, ker moj muco konstantno malo dražim, ki me drugače obožuje in je vseeno v resnici zame in se ne ukvarja s tem. In mi ljudje pišejo, a ni to matranje živali? Pa jim jaz še si rečem, ne, če bi jo videl, ona skozi skače za mano, ljubi me ta mačka. Ugasni luči, ko greš iz stanovanja, majcu si zatlači zagate, pa pravočasno plačajo položnice. Avto pa potovanje, ampak za potovanje mi ni žal, da zapravim nar niti centa, za avto pa mi je in zamem zopet kasko 600 evrov in vsako leto si rečem, zakaj plačujem kasko, pa niti praske nimamo na avto. Nobenih ne dobim in prosim, če mi pišete na Instagramu, pa mi date kakega. Prav rabim, v mojem življenju zdaj rabim eno nespodobno povabilo. Ok, jaz sem ful čudn glede joka. Še ko se kaj, recimo, tragičnega zgodi na jočem, ko mi je dedek umrl, res mi je žal, res sem ga imel rad in jaz nisem mogel jokati, drugi so jokali, a ko gledam zdravnike v belem greze, ne to mi jokam zraven, jaz sem ful čudni. Veš, kaj je problem? Da jim rečem, da to nisem jaz in da so me zamenili. Ne, ne, ne. Vedno mi govorijo, da sem bolj podoben temu Robertu Roškarju, ja, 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 pa pa imam en problem. Ko govorim na glas, me ljudje slišijo in z glasom pa potem rečejo, ti si, ti si in cel moj plan pade v vodo. A veš, koliko je ljudi v Sloveniji? V čigar dnevno sobo bi jaz poletel, samo za 5 minut, da bi videl, kaj si presneto govorijo, Fenica je, pred kratkim je rekla, kako ne gledam dileme in se mogo nje in Atiju odpreti Instagram profil. In zdaj ima ta Instagram profil, ne znata delati z njim, sploh ne veste, kako ga uporabljati, ne znata pogledati svoj slik, ampak naučil sem ju z posebnimi navodili po Alineja, kako gledaš dileme. Župnika bi vprašal, ali je velik greh, če mu vsega ne povem. Ej, veš, da jaz imam ful s Tinderjem probleme zato, ker ljudje pisati ne znajo. In če meni nekdo napiše, ej, kam me boš povabil, pa da na koncu u v povabil, sva zaključila dogovor, ne moramo več nadaljevati. A veš, da meni se tem, da ne preberem toliko grdih stvari v sebi, sliši mi kdaj. Včasih mi kdo reče, ja, kako si ti dobil službo na radiju, vse sploh ne znaš govoriti. In potem mislim, a si me ti sploh kdaj že slišal, kako to misliš, Roškar ne zna govoriti? Štirim. Ani Ramšak, Deniso Avdiću, Jani Morel pa Mihi Deželaku, ker se ti čudni štirje človeki vsako jutro stanejo ob 4 in grejo delat. Jaz pa pridem ob 9 na radio pa rečem dobro jutro, pa Ani Ramšak reče, ja dobro jutro, Roškar, jaz je že 5 ur po konci in pol mi je malo bad, priznam. Kako lahko ljudje vstanejo tako zgodaj, jaz to ne razumem. Da nisem že prej jedel rakcev, šrimpov, oh my god, kako je to dobro, meni so vedno smrdeli in ne morem verjeti, da nisem tega že prej jedel, to je nekaj najboljšega na svetu. Joj, ki se še zdaj poznava in sva v odnosi, sploh ne morem nažalost povedati, kdo to je, čeprav si mogoče celo želim, je pa bilo pri bivšem tamu v Mariboru na parkirišču
In jaz sem bil star 19 let, ja, takrat smo to delali komaj pri 19, zdaj delajo že ful prej, ne, in to so bili drugi cajti. In vem, da sva bila v nekem avtu starem in je me zeblo in sva hotel dati kurjavo na ful in jaz sem 1,90 m in jaz ne morem v avtu tega početi in je bilo ful, ni bilo fajn. Ne vem, meni se zdi, da smo se v osnovni šoli neki med sabo, a veš, je rekel nek sošolc, daj ti ne, da upaš dati ljubčka njej in potem smo si dali neke ful čudne ljubčke, sam se to ni bilo ničemer podobno. V vseh teh malih zoprnih stvari, ki laufajo po zraku, nek vešč pa tega, če se mi recimo pri luči na terasi poleti kakšna v glavo zaleti, se derem ko baba, prisežem. Večkrat sem o tem že razmišljal in v nobenem. Obložujem radio in pogovarjali smo se s sodelavci že večkrat, če bi šel z radija, če bi zadel na jackpotu. In sem ugotovil, da če bi zadel na jackpotu, bi najprej programskemu direktorju rekel, če lahko grem na potovanje okrog sveta za eno leto, pa bi ga poprosil, če lahko vseeno vse enkrat na teden delam za ston na radio. Ne, me ni in jaz spoh ne razumem, zakaj ne. Jaz bi si prav želel povedati eno dobro zgodbo o tem. Ne, ni me. Pa tudi do meni me ne osvaja, pa to je ful brez veze. Jaz bi vse naredil. Jaz sem zdaj svoj nov YouTube kanal, v katerem delam stvari prvič v življenju, ki jih sicer sem mislil, da jih ne bi nikoli naredil. Šel sem na death metal koncert, na prvo fuzbal tekmo v mojem življenju, ta vikend sem pa prvič mol z okrave. Jaz bi vse naredil. V srednji šoli smo imeli menzo in v tej menzi je delala Darinka in ona je delala najboljše sendviče na svetu, še danes sanjam o njih, iz četrt dvojčka in notri je dala poli salamo, pa sir, pa majonezo, pa paradajz. Slabi spomini so pa bili po moje telovadba. Jaz res nisem za telovadbo in sem se izkušal zgovoriti na vse načine. A lahko to povem, jaz ne znam druge besede kot fuk ročke. Mislim, ti šlovki tle. Mečke njih imam, ni zdaj kritično, a veš, če malo not potegnem, ampak bi pa dal stranče lahko. Ej, to je to. Ful hvala, ker ste gledali mojih 24 odgovorov na kanalu Džungla. Naročite se in... pa meni sledite na Instagramu.